danes pa nas je obiskal. Sej mogoče lahko rečemo, trenutno ste najbolj popularen band v Sloveniji. Jedko, Svetličarno ste razprodali dvakrat za šalo, ravno vmes, ko se je to dal, punce dol padejo, ko si pevec popravil frizuro. Kater band bi to bil? To so Joker Out, dobro jutro. Jutro, kako ste fantje, kakšen december imate zdaj? Dajmo najprej to pogled, ker je spet majken čuden vse skupaj, no. Mal je vse zaprto. Vi ste občutili to, kako fajn je razprodati koncert. Kakšen december imate? Kaj delate? Koliko nastopate? A kaj nastopate? Nastopamo praktično nič, ker ne moremo. Tako da je naš december veliko slabši, kot smo si predstavljali, da bo. Ja, kazali je že kar dober, smo vsi zelo upali, da bo fajn, ampak kaj pa delate pol, če ne nastopate? Kaj ste, frej, hodite po Ljubljani, pijete kuhančka, kjer ga lahko jeste? Kostanj jeste. Kaj imate raj, kostanj ali kuhano vino? Kuhano vino. Na kostanj ste že šli? Ja. Ok, zdaj eno vprašanje. Zdaj slišali smo, da kostanj je edina stvar, ki se jo da jesti med hojo, ampak jaz to ne znam. A znate jesti kostanj med hojo? Jaz sem jih včeraj tukaj, ne. To ne moreš. A ne, da ne moreš. Dajte razložiti ljudem, pa Matej Logar, zakaj to ne gre? Zakaj ne moreš jesti kostana med hojo? Ja, v eni roki si moraš držati pač kostan, zdaj ko hoš z eno roko v lupu kostan. Mislim, edin, če je res dober. To je znanje, ki me ga je Martin naučil, kako se jajce razbije z eno roko. Ok, Bojan bo zdaj razkril. Ne, December je pa zebete, no. Jaz mislim, da je to bilo mišljeno, da moraš v družbi jesti kostana, ne. En drži vrečo, pa to drug nisem vrečo. Ja, sam to je pa spet ilegalno, pa družba, ne, pa ni socialnega distanciranja, pa spet narobe, a ne. Tako pa lahko v družbi tudi piješ kuhano vino potem. Ti lahko držiš v eni roki ta storž in v isti roki kostan in ja. No, imamo tukaj profesionalnega jedca kostanja, v eni roki držiš in lupiš, ampak kam mečete kostan pol v lupki, na tla? Na tla, vse to je bio. A je bio? Ker mečeš na tla. Kaj pa kostan? Zdaj bo cela Ljubljana potleh metala, pa bomo videli bio konc decembra, ko bo zasneženo s kostanjem. Najlepše lučke v Sloveniji, kam greste najraje gledati? No, Gorica. Kje smo bili že navdušeni? Ja, Gorici smo bili kar navdušeni. Gorica, kaj pa Ljubljana je tudi lepa? Ja. Tega pa, kaj še Mozirski gaj ste bili? Ne, Mozirski gaj, ful lepo tudi. Najlepše darilo za Božička, ki ste ga dobili, kar gremo po vrsti. Kaj ste kaj dobili? Oziroma do zdaj najlepše darilo v življenju. Kaj je bilo tisto najlepše, ki ste se najbolj ostri, ker to pa nikoli ne bom pozabil, kakšno darilo? Niste ni? To so te. Kakšna kitara. Kitara? A jo si dobil kitaro za Božička? Dobil sem svojo prvo kitaro v življenju, sicer je bila kitara iz Lidla za 30 €, ki sem bil čisto mejhan, ampak evo, to je nekaj, kar je zaštartalo. Wow, evo. Štartal band. Evo, darilo za Božička je štartalo band. Sam da veste, otrokom kupite kitare, pa bodo čez 15-20 let, evo, pri nas lahko tukaj oblečeni v Božičke, čakali, kakšno presenečenje imam za njih. Sicer, če koga karkoli zanima, karkoli v zvezi z Joker Out, ali pa drugače jaz ponovadi Zorana Jankoviča gostim takole v živo, tako da sem navajen teh klicev. Tudi če koga kaj zanima o Ljubljani, tako kot ponovadi župana vprašate, pa dajte danes Joker Out vprašate, ne? Zakaj pa ne kaj v Ljubljani povedal? Saj verjetno veste, kdaj so kaj prenavljali, pa kdaj bojo kakšne kanalizacije popravljali, drevesa posekali. Če koga karkoli zanima v zvezi z Ljubljano ali pa z njihovimi prihodnimi koncerti, z njihovimi prihodnimi projekti, kaj pripravljate, kaj snemate, kakšno novo glasbo, glede na to, da koncertov ni? Ja, v bistvu smo se malo zlagali, v petek imamo dejansko koncert in to v Kopru. Drugače pa trenutno pripravljamo vaje, kjer bomo pol, upamo, da čim prej se začeli drugega albuma lotevati. September pa Križanke. Ok, streha bo že narejena do takrat, kot kaže. Je že. Ja, se mi zdi, da vsakeč mečkan delajo pa barvajo, ampak ja, načeloma streha že stoji, tako da Križanke v katerem koli vremenu, upajmo, da tudi takrat že pod normalnimi pogoji pa brez socialnega distanciranja. Dajmo se zdaj le zavrteti neumazane misli, potem pa gremo naprej z eno mal drugačno obliko Joker Outov.
pa eno drugo podlago za vas. Tako da če ste pripravljeni, smo, ok, podlaga teče, besedilo sem vam dal, tako da gremo, tole je Joker Out in Last Christmas. Zgleda, da so prepovedali Kostan in je kuhano vino še vedno dovoljeno ob zgodnih jutranjih urah. Fant je super, kaj, če moš še potem en silvestrski poljub, hitro kar a kapela, ker to pa vidim, da vam bo šlo. Gremo. 3, 4, gremo. Pride polnoč, gorijo le še sveče. I nas šla do vekam, putila, jaz pa bom ostal, sebi zakopal, ta silvestrski poljub. Pa to, bravo, to je bilo pa super, mislim, da ste bolj Alfie, kot pa George Michael. Odlično, super, fantje, hvala, dajmo samo še za konc, kaj si želite v letu 2022, verjetno več koncertov? Ja, želimo si, da se konča predvsem tale nočna mora. Naša kariera. Božično glasbo Joker Out, hvala, da ste bili z nami, mi si tudi želimo več koncertov. Drugač pa, če nas kdo posluša s Primorske, Koper, petek. Petek Koper. To je to, se vidimo na obali. Lepo vidimo. Hvala, čau.